Не понял, да съм ни хупит. Dober večer in prav lepo pozdravljeni v še eni, zdaj več že ne štejem, oddaji Laži mi na Instagram live. No, današnji moj gost pa je moj sodelovc. Skratka, Mile je zdaj tukaj, ne ni tukaj, parket je tukaj. Mare, ha? Mare. Koliko je ura? 6 je ura, Audič te kliče. Ne, zdaj bala to, kako se da spam? Hej! Čau! Kaj je zdaj? Kaj je, čak sad se mi štimam. Evo, evo ga. Pa smo. Čau! Čau! To je to. To je to, čau. Kje si, sodelavc? Pa dober, kako si ti? No, prežuram, stari. Ja, se to pa spiš zdaj, ne? Ja, spal sem. Celo noc sem bil v porodnišnici, stari. Jup. Otroka sem dubil. Ne. Ja. Čestitke. Čestitke. No, resno. Kaj pa velikost? Velikost. Čaj, daj pa samo, da vidiš. Približa to, ne. No, evo. Evo, tak. A, the best. Čaj. Ja. Ej, to mi... Ja. Sem kar nekaj ljudi povabil, približno 100 nas bo. Prid, ogromno ljudi bo, pridejo iz Hrvaške, iz Dalmacije, Srbije. In tako, pa dobro, ti ne govorim. Sem ne povedal, da sem nehal pit. Ne, nisi mi povedal, da sem nehal pit. Ne, sem rekel, rekel sem, da zdaj odkar je ta izolacija, da bom se dotaknil kapljico. Bravo! Povej mi, kako si ti, kako preživljaš tole? Kaj imaš to videl, nekaj bereš? Stava knjiga, ki se imenuje Sladek škorpionov strup, blog brazilske prostitutke. A bo bo tudi kaj iz tam prebrala? Ja, lahko prebera, a prebereva kaj iz tega? Ajde, reč stop. Stop! Najboljše, kar se mi je zgodilo pri swingu, je bilo, ko sem spet srečala par, ki sem ga spoznala pred 3 meseci. On je bil zelo prijazen, 40-letnik, koliko si ste? Da, ok. Tip, ki me je privlačil in prav rada bi ga imela zase. Pazi naprej. Sivkasti lasje. Tip brez sramu. S postavnim telesom in držal se je zelo dobro. Kmalu potem me je v določenem trenutku, ko nje ni bilo, povlekal k sebi, me v poljubu malo polizal in pogrizal, kar je vodilo do ničesar drugega kot do erekcije. Ja. A zdaj doživel tako? Da pri poljubu, da je bilo na pol, da je bilo? Absolutno. Meni je poljub, moram ti povedati, najbolj. Tudi pri poljubu vidiš, a gre za, a veš, če ima hrapovega ali ima gladkega. Ne? Če ima hrapov jezik, pol, vsaj jaz, pač preneham tako ali drugače, nekako ne pokažem več tazga zanimanja, nisem več toliko zagret. Prav, tvoja žena ima gladkega, verjeta, ne, in zate tudi prav, da imaš gladkega. Nisem se nikoli te pogovarjal. Gledali smo te v košarkar nebo in tako naprej, a bo zdaj kakšen film, zdaj Maja, kaj prihaja v kinematografe, a bo kaj v Koloseju, a te bomo lahko gledali kaj? Ker jaz, meni nekaj na uho prišlo, da tale nov James Bond nekaj se govori, da... Jaz imam tam eno vlogo, jaz tega zdaj ne bi razkrival, ta vloga je, ko bi rekel, 12 snemalnih dni, pa si lahko predstavljaš, koliko približno je velika. Ne, pa mislim, da je... Baden Spencer varianta. Mislim, veliko sem jih prekloftov, na konc, valjda, mislim, ne bom izdal vsega, na konc me on se suje, ne, pač Daniel Craig. Aha, on. Kasnej spozna, da sem bil good guy. Mislim, to je en zaplet, ne bi zarad povedal vsega, kako se zadeva konča, ampak to je recimo približno pri koncu filma. Je pa Daniel, ne glede na to, da zgleda zelo tako prijazen, je pa zelo zoprn tip. Je, ne? Je. Na vse skup so to eni, tako vsi nam delujo fajn, v resnici pa to eni težki važiči. Pa nimajo toliko velikih prekolic, kot kar se govori. To je malo večje od naše, to je eno osna. Ali, film bo prišel z malo zamudo iz znanih razlogov, ker sem se mogel zrediti za to vlogo.
Ja, prav zaradi tega. Ne. Kaj bi pa ti rekel, da je tvoja najboljša specialiteta? Kaj pa ti najboljš narediš? Ja. Joto. Joto. Joto, to jota je reče mesto. Ja. Še za na konc te moramo vprašati. Ti poznaš vse restauracije. Zdaj, v zadnjem tednu, kam bi priporočil recimo za vikend, kam ne ljudje grejo? V kjer restauracije? Kje bi se najbolj jedel? Veš, kaj je zdaj? Ko, dobeno, veš, kje je dobeno? Vem. Ja. No, ja, povej. No, v dobenem je en kmetski turizem. Pejte, zgledamo, da je zaprt. Ampak vi potrkite. In trkite, kar biti čaj, da bo zaprt. Oh, joka. Oh, fuck. Zmenen, lej. Ja. Mislim, da nas bo šlo ful gorno. Ja. Ok. Mile, najlepša ti hvala, lepo te je bilo videti, lepo se je bilo malo podružiti s tabo. Lepo te je bilo videti, Deni, super, da se bila super živo čim prej. Ja, apsolutno. Če ne prej, pa na dobenem bova skrb okay. Trkala. Drž se. Čau, ajde. Hvala, čau. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisen like.